To je kot ene vrste tekmovanje. Ti delaš po hitrosti glasbe, ki jo igrajo pantalunsi. Ne? Bilo bi si. Si pa živ. Primerno letom. Dame in gospodje, Abrahamovka. Narediš tako, da bo najboljše zate, za nas, predvsem pa za okolico. To je tudi moje. Baba, tvoje je. To je moje. Ja. S tem si bila včeraj pokrita, danes pa nisi. Čakaj, ne še. Mi bomo tle spodaj te spodbujali. Rabim vodo, rabim lonček, rabim Nič. rabim jabolko, Čakaj, biljamoko. To je voda, ne? žličko, Ne, zakaj žličko? prsti. Ne, ljubica. Queen of art. Narediš tisto, kar iz nič najboljše znaš. Znaš. Le, kaj smo mi naredili, pa ne znamo nič. Čakaj, ne še. Ni še to vse. Ti boš delala, kar se hitrosti tiče, po taktu pantaloonsov. Predstavljaj si, da vičeš svoje najboljše prijatelje. Še žive, ne bo povedal še tam.